Poslovilno vprašanje. Poleti so se nekateri mediji, predvsem spletni forumi, zelo razpisali o vašem zasebnem življenju. Z nekomentiranjem ste postavili jasno ločnico med vašim zasebnim življenjem in vašo funkcijo, se pravi predsednika države. Ali bo ta medijska zgodba po vaše vplivala na razpravo o imenovanju slovenskega arbitra, o reševanju mejnega spora s Hrvaško, kar je, kot nekateri ugotavljajo, ugibajo, bil pravzaprav namen vse te zgodbe? Nikakor ne. Kot sem večkrat povedal, gre za govorice in namigovanja, ki jih ne komentiram. Če bi to počel, bi jim dal legitimnost, ki je ne zaslužijo. In nobene zveze te govorice nimajo z nobeno stvarno odločitvijo arbitru. Tukaj imamo zakonske okvire, imamo postopek, ve se, kako se pride do odločitev arbitru in moje vztrajanje na tem, da spoštujemo zakon.